Danes se bo nekaj prvi zgodili, sicer prvič bomo šli plezat. Mislim, jaz bom šel prvič plezat. Jerca, ti si verjetno že šla večkrat, ne? Jerca ful pleza. Po decih pleza. Ne, bumbar. Ja. Leto sem že tretje leto vodil Triglav do rok tekmovanje in vsak sem se rekel, moram probati plezati in se ni šlo. Zdaj pa hvala Bogu, da imamo trenerja, ki nas brca uriti kot tako malo po drugih šport. Tako da... Kje smo? Boulder scena. Scena. To bo nobene biti. Pa nobene biti. Ne, nobene biti. Ti nas boš naučil plezat. Okay. Bom. In kako je plezat? Drugače ful naporen, ampak mene roke ne bolijo. Jaz mislim, da imam tle žule. Ja sem tudi tako prešvicam. Škod. Vežu sem prenevedel. Lejo. Kot pa novak po intervalih. Veste, kako je kombi primika. Se nam je pretepil noter čez majčken, tri tedne nazaj. In smo ga zdaj za svojega vzeli tle. Opa, joj. Aha, okej. Okay. Lepo ga skočil. Stavno stvari.